tema bo resna tema, vedno gre za res, da se tekmuje v šole, ker šola ni samo šala, ni tako, kar zadevo precej poenostavlja in pravi naslednje, uvedimo šolnine za vse. Za šolnine bodo tri simpatične gimnastike iz prve gimnazije v Celju, sicer Mojca, Tamra in Knirina. Proti šolninam za vse pa tri gimnastike iz Murske Sobote, sicer Manja, Sara in Tadeja. Sodili jim bodo trije sodniki zavoda za in proti, ki pa niso samo sodniki, temveč tudi študentje, nekateri redni, nekateri izredni, nekateri plačujejo, nekateri ne, zato je, prosim, bodite nepristranski. Verjamem, da boste. Gosta iz resničnega sveta pa prav tako mlada človeka, mlada bodoča politika na nek način. Sicer ne začnem pri gospodišnji Simona Muršec, predsednica sveta Mladega foruma, nasproti pa je posedel Matej Tonin, podpredsednik MSI Mlade Slovenije. Pozdravljena. Zdajšnji sistem je krivičen, nepravičen. In če hočemo narediti sistem pravičen, ga je treba na nek drugačen način narediti. Zdaj, izredni študenti... Študenti so nasprotovali šolninam, ne bo vendar na parolah je pisalo brezplačno šolstvo za vse. Ne? Že, ampak ta sistem je krivičen do izrednih študentov, je krivičen do tistih, ki doštudirajo v roku. Mi se zavzemamo za kakovostno in dostopno šolstvo za vse, pod enakimi pogoji. Ok, to je ena politična floskula, ampak kako pa zdaj to udejaniti? Ja, zagotovo se strinjamo, da trenutni sistem ni tak, kot bi moral biti. Če poenostavimo, lahko rečemo takole, vi ste za? Ne. Mi smo proti šolninam, ampak za poseben sistem. Hvala lepa, gospod Matej Tonin, podmladek NSI, oziroma Mlada Slovenija. Se ti zdi na primer pravično, da smo bili študenti vsi enako financirani, tisti, ki smo študirali 5 let in tisti, ki so študirali 7 ali 8 let? Evo, to pa se mi ne tiče spremno. Žal bi vam dala denar, bi potem bili za šolnine. Ja, če nam ne bi trebalo, da bi mi sami plačevali šolnine, da bi bi država. Gospod Matej Tonin, vi se ne strinjate povsem s šolninami. Novi ekonomist, doktor Maspen, pa se, kot bomo videli, strinja, kar šlo sam. Poglejmo. Takole so študenti proti šolninam protestirali pred slabimi 3 leti. A če so bile zanje resna grožnja, je marsikdo idejo o šolninah pozdravil. Tudi Igor Masen iz ekonomske fakultete, ki meni, da kvalitetnega študija sploh glede na redno več študentov brez dodatnega denarja ni možno zagotoviti. Ja, kot pravi doktor Masen, če država ne da, da šolnine. Se pravi tudi določeni problemi glede kakovosti študijskih programov, tudi mogoče tistih, ki niso najpopularnejši, pa bi znali biti zanimivi. Kako je pa, gospod Tonin, vi naredno iz tega krivično dovolj? Jaz bi naredil ne krivično, tako, da bi vsem študentoma začeli podal ček za 5 let študija. In kdor bi v 5 letih bi študiral, bi mu država plačala vse. In dali ali posodili? Dali. Dali, če pa v 5 letih ne bi študiral, bi pa tako, kaj je gospod rekel, plačal šolnino za prepozno dokončan študij. Se strinjate, gospod Muršec, oziroma gospodična? Jaz bom rekel tako, jaz pa mislim, da je bolonska reforma to, kaj vi predlagate, nekako že uvedla. Se pravi, sicer dopušča možnost, da pauziraš oziroma eno leto ponavljaš, ampak večinoma je to diplomski, zdaj bachelor 3 oziroma 4 leta in bom rekel tako, če nisi tam, če ne delaš sproti, potem te tudi na koncu ni. Se pravi, da jaz mislim, da to, kar vi govorite... Želim me vprašati, kako je s tem? Res obstajajo kakre raziskave, ki pravijo oziroma podatki, ki indikujejo na to, da ne bi bil izredni študij kvalitetnejši od rednega, kaj je veste o tem? Ne, sve v tem je ravno, bom rekla, ena zanimiva stvar. Namreč to, da je šolstvo plačljivo, ni nikjer noben garant, da pomeni, da je tudi kakovostnejše. Recimo naši izredni študenti, jaz lahko govorim iz primera moje fakultete, zagotovo niso deležni istih pogojev študija, niti se pravi, kar se tiče obsega. Imajo slabše pogoje. Ja. Ne drži gospod Tonin, da profesori imajo raje izredne študente, ki imajo občutek, da jim stiskajo evre neposredno v žep, kako? Jaz sem hodil na isto fakulteto kot kolegica, pa so imeli izredni študenti zelo podobne pogoje. Zelo podobne. Ja.
terciarno izobraževanje oziroma na študij primerljiv z ostalimi evropskimi državami? Je in se vsako leto še izboljšuje. A ni morda pri nas preveč študentov? Mogoče je preveč študentov na fakultetah družboslovnih in nekako premal. Družboslovci, naravoslovci, zdaj se stimulira naravoslovje, bolj da se že žanijo prvi uspehi, ampak na splošno to, da mora... Zato je pametno, da imajo v začetku vse enake možnosti, te država da in te potem štrapa, če prepozno to študiraš. Ampak lahko vidimo kot politika nasprotnih polov, ampak vendar politika mladega, ko doseže da takole zdaj na brzino, v 30 sekundah je konsens, kako to stvar rešiti, da bo za vse dobro? Zelo enostavno. Osnovno šolstvo brezplačno, srednje šolstvo brezplačno, univerza brezplačna, ampak samo 5 let. Se pravi, uvedba šolnin za prepozno dokončanje šolnin. Gospodično Mušac, v slogu gospodiča Tonina, če lahko postrežete s podatki, tole? Bom rekla tako, do tiste zadnje točke se strinjava, kar se tiče po tega nekega petletnega voucherja študija. Kot sem že prej rekla, jaz mislim, da bolonska reforma... Alternativa je v bistvu, da ostaja tudi tretja stopnja brezplačna in vsem dostopna za vse pod enakimi pogoji, seveda pa je potrebno vlagati v kakovost. Hvala lepa. Tehujmo naprej diskurs oziroma politični diskurs drvi nevarno v podel iz leta v leto. Kako bi to razlagala mlada politika? Več vzrokov verjetno. Jaz bom rekla tako, bom drzna in bom rekla, da radi slovenska politika malo svežega vetra. Bravo. Ker dejstvo je, da pragmatična politika pa neumne ljudi, ne? Oziroma, igre do bolj na roko. Dejstvo je, da se marsikatera razprava v državnem zboru jemlje napačno in kot, ne kot soočenja, ne tako kot danes tukaj, ampak kot krik. Žal. Tadej je nam povedala, kaj ste sledili v oranji. Boljši debater, zelenje oziroma v oranji, spoštovane gosta, mesto začnem z damo, zamerite gospod Tonin, gospodična Mušec. Ja, tako, jaz bi obe ekipi najprej pohvalila. Jaz sem sama bila v srednjih šolskih letih debaterka in vem, da ni enostavno. Gospod Tonin. Mene je v debaterskem smislu z argumenti definitivno odušla zelena ekipa in definitivno jih bom predlagal, če se malo pohecam, naši ministrici Mojci Kucler Zoliner za njene svetovalke. Pa še povabite jih v stranko. Še v stranko jih povabite. Dobro. Hvala lepa, sodniki, zelo na kratko. Tri nič. Tri nič za zelene.